Ta jo in Jernija Damjana čaka le še nekaj mesecev do trenutka, ko ne bosta več sama. Naraščaj pričakujeta sredi poletja. Ta je že prijetno zaubljena in bodoča starša sta nam razkrila, da bo na svet prav kmalu prijokala deklica. V bistvu ni bilo nobenih posebnih planov, tako da vse imam ga čisto štem. Plan je bil sam, da bo mal manj brcal, ampak ja, to pa to. To pa ne gre. Brca non stop. Akcija skozi. Pa sta Jerne in ta je naredila tudi kakšne načrte do poroda. Ja, po vozičku se že malo vidi, kakšen je, ne? Tako da glede na to, da sva ga zbrala že in da hočeva, da bo čim bolj pasal. Ja, punčka bo. Punčko bova imela. Tako se bo oči pač učil dela, kitke delati. Jerne in Taja sta kot zadnjo pridobitev za dojenčico izbrala voziček. Veliko stvari za punčko pa že imata. Že kar veliko je, ja. Zanj sva bila v bistvu zelo vesela v šoli za starše, ki so začeli naštevati. Pa sva se sam spogledovala pa, to tudi imava, o cool, ni več velik. Tako da ja, sam še voziček sva v osnovi rabila od takih malj večjih stvari. In sva si ga zbrala, tukaj ne sva ful vesela res, ker nam je tako zelo všeč. Ja, na koncu dobila točno tist, kar sva hotla. Ja. Res super, top voziček. Mhm.